Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Tema dneva. Potem, ko je bilo pred dnevi v državni zbor uloženo 4500 podpisov za začetek zbiranja podpisov za referendum za zakon o drugem tiru, je včeraj zvečer Vili Kovačič na spletni strani objavil, da so podpisi za referendumsko pobudo drugi tir verificirani in so veljavni. Jutri se torej začne zbiranje 40 tisoč podpisov na upravnih enotah. Današnji gost v studiu je profesor dr. Jože Duhovnik iz Fakultete za strojništvo v Ljubljani. Dober večer in dobrodošli. Dober večer. Naj takoj na začetku povem, spoštovani gledalci in gledalke, da v oddaji lahko sodelujete tudi vi. Na ekranu je izpisana telefonska številka, na katero lahko kadarkoli, dokler smo skupaj, pokličete in tudi vi izrazite svoje mnenje. 090-7794 je torej naša telefonska številka. Danes pa vas sprašujem, ali podpirate izgradnjo drugega tira na tak način in za tak denar, kot ga podpira vlada oziroma kot ga predlaga vlada. Tako. No, zdaj pa, če greva kar k najini temi. Najprej me zanima, zakaj referendum? Referendum je potreben zato, ker želimo z njim pokazati, da zakon, ki ga je vladajoča koalicija predlagala državnemu zboru, državni svet zavrnil z absolutno večino in ga ponovno državni zbor sprejel z potrebno večino, da tak zakon izraža vse. Prvič, zelo veliko koruptivnost, drugič, neprimernost zaradi tega, ker takega zakona sploh ne potrebujemo, vsiljuje dodatno povečanje družbeniške vloge kateregakoli zalednega partnerja, zaledne države, ki dobiva takoj izjemno prednost pred našimi davkoplačevalci, kajti on dobi obrestno mero 4,5%, naši pa nič, kakor bo pač dalo. Tretjič, ker je ta zakon vnaprej preferiral projekt, ki je v bistvu zakrnel projekt. To je 20 let star projekt, kjer ne vemo niti kdo ga je projektiral, niti kdo je zares pripravil vse tehnične osnove in za čuda tak projekt pod Cerarjevo vlado dobi gradbeno dovoljenje. Dobro, hvala. Zdaj, če greva naprej, kar se tiče zdaj tega roka, dokdaj v bistvu bo sploh trajala to zbiranje podpisov in na kakšen način? Zbiranje podpisov se začne jutri od 8. ure, takrat, ko se odprejo vse upravne enote po Sloveniji. Zato vljudno vabimo vse tiste, ki razumejo, da more ta država normalno funkcionirati, da more ta država imeti normalen odnos do davkoplačevalskega denarja in predvsem, da razumejo, da je s tem projektom, kakor ga predlaga vlada, blokada razvojne politike za naslednjih 7-8 let. Drugič, da bojo manjše penzije, zaradi tega, ker bo to šlo iz integralnega proračuna. Tretjič, da so ta sredstva preplačana, ker je projekt za nič, ker ne upošteva moderne tehnične smernice. In kar je še najbolj pomembno na koncu, te je treba povedati, da ta projekt pelje izgradno do leta 2026, tako da bo Slovenija namerno zaradi slabe vladne odločitve pripeljana za dvoletno zamudo v eksploatacijo Luke Koper. Kajti Avstrijci bo imeli leta 2024 že projekt zgrajen, njegovo traso od Trsta do Dunaja. Dobro, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, kakšno pa je vaše mnenje? Oziroma, ali podpirate izgradnjo drugega tira na tak način in za tak denar, kot ga podpira vlada oziroma predlaga vlada? Na kakšen način oziroma kako pa sploh oddajo državljani svoj podpis? Občani, državljani bodo oddali na posebnem obrazcu podpora volivca in sicer je to približno takale oblika, kjer bo gor posebej napisano proti dvojni ceni za enojni tir številka 738. Obrazce bojo lahko tudi doma že sprintali na posebni strani Public Wall, kjer imate potem možnost, da se vsi obrazci tako v slovenščini, mađarščini in slovenščini že stipkajo doma, spišajo doma in se prinesejo na upravno enoto, kjer izpolnjujete samo vaše osebne podatke. Z osebnim dokumentom se izkažete z
vašo verodostojnostjo in spodnji del izpolni posebna uradna oseba, izpolni in potrdi vaš obrazec, ta obrazec pa potem pošljete na, na naslov referendum drugi tir, vse pisano za svojimi besedami, na poštni predal 122.000 Ljubljana. Poštni predal je namenjen izključno za ta referendum. Koliko torej podpisov je potrebnih in dokdaj? Potrebno je v skladu z zakonom 40.000 podpisov. Pomembno je to, da se zbere 40.000 podpisov do 22. junija. Vljudno prosim vse državljane, ko izrekajo to zahtevo po referendumu, da ne čakajo po klasični slovenski navadi, da bomo mi vsi živčen zadnje tri dneve. Pojdite na uradne enote, upravne enote že naslednji teden, tako da bomo mi že nekje po 15 dnevih srčno dokazali tej vladi, da takih zakonov, ki izražajo tako koruptivnost, tako počasno zgradne, tako stare projekte obnavljajo, da to pač ni za moderno Slovenijo po letu 2015-2020. Dobro, bova nadaljevala, zdaj pa bova sprejela tudi prvi telefonski klic. Nekdo nas je poklical, dober večer. Dober večer, kaj je tam? Dober večer. Vaj, tukaj pri telefonu. Halo? Pozdravljeni, beseda je vaša. Slabo se tiši. Rad bi samo vprašal profesora Duhovnika, kako je urejeno za požarno varnost tih osnova, osnovni problem, ko preželite, so požari na Črnem Kalu. To me samo zanima, če bi lahko vprašali. Dobro, najlepša hvala za vaše vprašanje in nasvidenje. Vrete, v teh standardnih železniških prodorih, ki se vrtajo enostavno z vrtalnim strojem, premer tega vrtalnega stroja, svedra je približno 10 metrov, je v tem, da praktično en tir, en vlak gre skozi ta profil in spodaj v nekem spodnem izseku imamo vso inštalacijo. Zaradi tega se taki železniški predori morajo posebej preverjati z analizo tveganja, kakšna je požarna varnost. V našem primeru na Koprskem je po obstoječi uradni varianti predvideno, da je ob cevi pri daljših tunelih, to sta pa dva, pri 5 kilometrih usporedno s tem zgrajena še servisna pot, ubežna pot, mi rečemo temu ubežni tunel. In prav zdaj, ker je projekt tako star 20 let, uradna verzija gospoda Lebna dokazuje, da prav zdaj ta servisni tir popravljajo z možnostjo, da se popravi in dopolni še dvotirna proga, drugi tir, tako da bomo imeli na novi trasi drugi tir, dejansko dvotirno progo. Na pobudo krajanov in seveda tudi na, na naš predlog. Mi pa predlagamo enostavno cestni profil, kjer bosta dva tira skupaj v istem predoru, s tem, da ob dveh tirih imamo potem še servisne ceste za vzdrževanje in pa za primer požarne varnosti. In ker je to samo 4 km dolgo, je taka izvedba primerna, zato da se lahko neposredno uporabi. Zraven pa uporabljamo poseben sistem, ki je bil razvit spet v sodelovanju slovenskega in hrvaškega znanja, to je tako imenovani 3K sistem, ki preprečuje, da bi kisik, ki je potreben za gorenje, sploh prišel v predor. Če bi hotel vse te detalje pojasniti, bi bilo seveda to uro, zato da bi razumela, ampak v principu gre za bistveno večjo požarno varnost, kakor je obstoječi vladni projekt. Torej, zdaj, če še poveva malo o financah, ne? Koliko bo to stalo? Ja, zdaj je to tako, ne? Mi imamo v Sloveniji cel kup makroekonomistov, ki se spoznajo od ribjih konzerv do farmacevtske industrije in na konc, če denarja zmanjka, pa da pride vladni projekt, pa še železnice opremljajo za investicijskimi elaborati. Tako je, imamo specialista za te železnice, gospoda Jožeta Pedamjana, ki je enkrat sodeloval za DRI-jem, enkrat za Luko, enkrat imate ceno 1,4 milijarde, drugič se pojavlja cena recimo 980 milijonov, potem 780 milijonov. Začetna cena pa, zakaj smo mi sploh stopili zraven, z našim predlogom pa je bila pa 650 milijonov.
In mi smo rekli, če je 650 milijonov, potem to ni noben problem, za tak denar ne izgradijo. Ko pa so prav isti kreatori investicijske politike v Sloveniji, naenkrat ugotovili, da je cena tega drugega tira z enojno železniško povezavo 1,4 milijarde, takrat smo pomenili, da se mora ta norija državnih investicij za določena pooblaščena podjetja po dogovoru naprej, vse skupaj pa shaja, koliko je bilo včasih, pred 40-50 leti iz Tomšičeve 5. In zaradi tega smo pripravili predlog, da se cena bistveno zmanjša. Naša dvotirna proga, ki povezuje Koper Divačo, je za 800 milijonov lahko zgrajena, saj se praktično uporabi glavnina obstoječe trase ob obstoječem tiru. Tisti del, ki pa je kritičen za prehod višinske razlike med Prešnico in pa med Rižano, pa premagamo s posebnim sistemom zavrmi, ki je v svetu poznan. Pri nas tega ne poznajo, ker naši ekonomisti očitno živijo še zmeraj v okviru SFRJ. Kdo pa bo to plačal? To bo plačal po osnovi, po vladnem predlogu, v glavnini javni naši davkoplačevalci, saj je cena še nedoločena, zbirajo zdaj približno milijardo, čeprav vsi vemo, da bo 1,4 milijarde, za dvotirno progo na isti vladini trasi bo pa okoli 2,5 do 3 milijarde so zadnje številke in so tisto razliko, če zaledne države ne bojo sodelovale z razliko, kar ne bodo, to je treba pošten povedati, ker ni noben nor, potem bo treba iz državnega proračuna investicijo dokončati. In to pade na pleča slovenskega davkoplačevalca. Integralni proračun polne slovenski davkoplačevalec, ne vlada. Dobar, predlagatelji trdijo, da bo to novi 6-2. Ja, res je, mi trdimo, da način pristopa, kot je zdaj pri z uveljavljanjem tega zakona, je res postavljen začetek tako kot pri T6-2. Vendar je pri T6-2 bil kasnej garancijski potencial aktiviran in ne sedaj kot na začetku, kjer želijo garancijo dobiti že s tem zakonom. Ta zakon je za ta drugi tir nepotreben. Če bi vlada mislila dolgoročno za dobro Slovenije, bi uveljavila v državnem zboru po njenem predlogu poseben zakon o modernizaciji slovenskih železnic. To je podoben zakon, kot je bil o modernizaciji slovenskega cestnega omrežja, ki je pripeljal do gradnje avtocest. Zato danes Slovenci zaradi tistega zakona se vozimo iz Kopra, Ljubljane do Prekmurja približno dve uri pa pol, medtem ko smo včasih vozili to po 6 ur. 6 ur minus 2 uri pa pol je pa 3 ure pa pol življenja. 50% smo skrajšali, povečali produktivnost našim ljudem in zato je Slovenija tako hitro skočila, ker imamo mi večje prihodke zaradi tega, ker so ista biološka masa, isti ljudje naredijo bistveno več. Dobro, naj takole še preden se bo iztekla tale naša oddaja, še enkrat vprašam vas, spoštovane gledalce in gledalke, ki seveda lahko sodelujete v naši oddaji s klicem na telefonsko številko 090-7794 ali podpirate izgradnjo drugega tira na tak način in za tak denar, kot ga predlaga vlada. Torej, še enkrat, ne, da za zbiranje podpisov grem, zanima me, ali menite, da vam bo uspelo, torej od jutri naprej 35 dni, imate možnosti po vašem mnenju. Še enkrat bom pokazal tale formular, kjer je lepo napisano, da je pametno pod številko 738 tega referenduma z nazivom proti dvojni ceni za enojni tir in vabim vse državljane, ki želijo uveljaviti ekonomijo, normalno ekonomsko ceno in normalno ekonomijo v Sloveniji, da gredo in zahtevajo ta referendum. Kako se bo pa na referendumu, se bojo vsi državljani odločili, to je pa drugo. In počakamo, da se bojo vse številke o tem projektu pojavile pred ljudmi, da bomo lahko razložili, kje je glavni problem.
Torej, vi trdite, da je preveč denarja za premalo, kar torej dobimo, oziroma kot ste povedali že slogan tega referenduma, proti dvojni ceni za enojni tir. Poglejte, tovarnina v Sloveniji je približno od 0,7 pa do 1,1 evra na tono na kilometer. Iz tega se da zelo hitro začunati, če imamo mi v pretovoru v Luki Koper približno v povprečju 30 milijonov ton v obdobju naslednjih 50 let, koliko je možno za tovarnino zaslužiti iz tega, na tem odseku. Mi ne moramo tovarnino iz do Prekmurja računati za to, da bo investirala v Koper. Že v zakonu je napačno povečevanje tovarnine. Zadnjič, ko je gospod Leben predstavil, kako je to progresiven projekt, ne, sem jaz sicer predstavil tak primer, ne, da ga ljudje bolj biološko zastopijo. Ne. Imamo dvotirno progo od Divače do Prekmurja, Mađarska in v zadju Avstrija. In imamo staro traso, star tir od Divače mimo Hrastovelj, mimo Rižane do Kopra. In imeli bomo nov en tir, drugi tir, ki bo zgrajen čist po svojem postopku. Ta drugi tir bo upravljala ta firma 2TDK. To je tako, veste, kot če bi po dvotirni progi bil normalen zakon dvakrat poročen, civilno in cerkveno, tam čez bi imel partnerko od Divače do Kopra, ker bi bil še stara proga, za vsak slučaj imate še pa prijateljico v drugi trasi drugega tira. Dobro, ampak vlada vseeno trdi, da je tu najbolj transparenten projekt. Zaradi tega se je danes pojavila novica, da gre vlada na Amnesty International, ki jo bo kontrolirala, da ja ne bi domači ljudje načvedli. Amnesty International se podpira za Sorosovo organizacijo. Kaj je Soros, v svetu poznamo. Dobro. Še enkrat, spoštovani gledalci in gledalke, če imate kakšno mnenje ali bi želeli povprašati kaj mojega današnjega gosta, je na ekranu še vedno ves čas izpisana telefonska številka, kamor lahko pokličete in poveste, kaj izrazite, vprašite. Torej, vlada pravi, da s tem škodijo državljanom. Vlada nas obsoja, da smo proti razvoju. In še posebej na to, na ta termin sem še posebej občutljiv. Imam samo okoli 20 patentov, imam okoli 110 člankov v SCI-ju, ko tisti, ki govorijo iz vlade, premorejo komaj enega. Ne more nekdo obtoževati ljudi, da smo proti razvoju, če pa želimo železniško povezavo med Koprom in Divačom zgraditi do leta 2022, dve let prej, kakor pa je zgrajena proga Trst Dunaj po programu in 4 leta prej, kakor vlada predlaga svoj projekt. Mi želimo Avstrijce prehiteti in zato je pri nas očitno prepovedano. Pri nas je prepovedano vse, kar iz tujine opredelijo, kot da je za nas dober. Zato moramo biti proti temu, da bomo Luko Koper zdele držali 8 let. Po našem predlogu mi že v 2 letih lahko povečamo kapaciteto sedanje proge za 30%. Če zgradimo dvotirno progo med Divačo in med Prešnico, ter med Rižano in Koprom, dvotirna proga se lahko zgradi kot rekonstrukcija. Ni res, da se to ne more zgraditi. Če lahko Avstrijci zgradijo na prvovrstnem kmetijskem zemljišču za podporo te iste vlade v Hočah na 100 hektarjih z novim DPN-om, pa vse nove hale, potem pa mi ob trasi enega železniškega tira ne smemo z iste strani vlade ne smemo zgraditi po rekonstrukciji drugi tir. To je potem nekaj zelo hudo narobe. Vlada torej ne želi, da če se mu izrazil slikovito, ne, pa ne mi vsi oprostijo, ne, za Wehrmacht da, za primorske partizane pa ne. Pa to ne more biti res. Dobro, bova tole nadaljevala po telefonskem klicu, ki ga bomo kar sprejeli. Dobar večer. Dobar večer. Pozdravljeni, beseda je vaša. Ja, glejte, podpiram vašo oddajo. Hvala. Glejte, ta vlada nas je že prevarala vseh Slovencev dosti krat.
Stožice, autocestni križ, T6. In to zgleda zdaj, da je isti primer. Ta vlada je povezana s tajkunsko mrežo. To je znano že več let, od 25 let, kar je samostojna Slovenija. Peharijo slovenski delovni narod. In še vedno se ljudje ne zavedajo. Železnica je pomembna, samo pod tem pogojem, kot gospod govori, v primerni ceni. In ceno moramo mi državljani videti na ekrani, kakšna cena bo, kdo bo delu in da bo tudi prav naredil. Poglejte, avtoceste, fino plačene, drago plačene, danes se podirajo, nobeden ne odgovarja za nič. Še tu bom rekel, nam kamionistom, jaz sem avtoprevoznik, za 1. januar so nam podražili 40% avtocestok, ne nobeden neč rekel. Kam gre ta denar, ba jede, gre tudi v izgradno drugega tira. Mi, gledajte, avtoprevozniki moramo financirati konkurenco, a je tu normalno. Uh-huh. Dobro. Hvala, bom poslušal po televiziji nazaj. Velja, hvala za vaš klic. Poglejte, hvala lepa za vprašanje. Problem, ki ste ga vi nastavili, je problem cenovnih razmeri ali nesorazmeri med cestnim in železniškim prevozom. Železniški prevoz se more ravno tako kot cestni prevoz sam sebe regenerirati. Poškodbe cest, ki so seveda nastale zaradi večjih transportov, zaradi večje obremenitve, s tem, da so praktično po tistem velikem bumu vsa podjetja gradbena šla v stečaj. Tega se ne sme zgoditi. Kajti ta denar so dobila slovenska gradbena podjetja in slovenski delavci. Zato je prav, če so te številke že vnaprej postavljene gospodarno, predvsem pa netransparentno, pregledno, po domače, po slovensko. Ker če nekdo uporablja tujko transparentnost, potem nikoli ne veš, kaj je za to tujko. Če je pa pregledno, pa mehno, potem pa se ve, da je to jasno. Zato tudi pri nas morbiti je tak odpor zaradi te našega predloga cene, ker je ta cena tako mehna, da ni prostora za nobenega siska. Saj veste, kako aj siski pomenijo. Ne? Uh-huh. In seveda, ker ni nobenega poštnega predala. In ker ni nobenega poštnega predala, je problem. Če bi mi vnaprej postavili poštni predal, bi bila zadeva zelo čista. Zato so tudi nekateri takoj začeli govoriti o tem, kako se mora takoj drugi tir graditi, ker se čakajo poštni predali eno leto pred volitvami. Upam, da sem bil dovolj jasen. Ja, mislim, da ste bili. Torej, še enkrat, spoštovani gledalci in gledalke, tale današnja vdaja se žal izteka, gremo k koncu. Tako da, če bi radi tudi vi samo takole nekaj izrazili ali vprašali, povedali svoje mnenje, še enkrat povem telefonsko številko 090-7794 in s tem klicem tudi podprete našo televizijo. Ja, torej še enkrat, ne, da razjasnimo jasno in glasno, kako torej se lahko podpre ta referendum. Državljani enostavno stopijo do okenca na upravni enoti z izpolnenim obrazcem podpore volivca, kot sem ga že prej prikazal, še enkrat si lahko ogledate in tam napišejo, oziroma imajo že napisan, proti dvojni ceni za enojni tir. To je jasno izraženo, da državljani Slovenije nismo tako neumni, da bi gradili stvari, ki so predrage. Podprli bomo vsako stvar, ki ima normalno ceno. Ne bomo pa podpirali predragih in začetek koruptivnosti kakršnihkoli projektov. Nekdo je ponovno z nami na telefonski zvezi. Dober večer želim. Ja, dober večer. Dober večer. Se slišimo? Ja, se slišimo, ja. Beseda je vaša. Ja. Prvo bi vas lepo dobro pozdravil in gospoda duhovnika. Jaz se s tem projektom prav fino strinjam. Moram pa dodati, da tale druge tera Slovenija ne potrebuje. Ker roba, ki se razloži v Luki Koper, ne bo šla po železnici, ampak bo šla po cesti. Ker železnica je trikrat predraga in prekladanje ne pride v poštev. Lahko se zgradi
iz Kopra do Varšave, Štjepahovnica, roba bo šla na cesto. Uh-huh. Ja sem bil v svoje čase prevoznik in vem, za kaj se gre. Uh-huh. In ne bojimo se, tega je malo zahodneja, to je Tržaška luka, da bo šla od tam, ker ne bo šla. Ker je italijansko preklavljanje 3-5 krat dražje kot v Kopru. In špediterske sluge so vse dražje. Hm? Tako, zdaj pa prosim za odgovor. Dobro, hvala za vaš klic. Kako z vsemi podatki, ki ste jih zdaj navedel, to je, da je transport preko Kopra, preko Trsta bistveno dražji, ker so storitve tam dražje in da so pri nas cestni prevozi cenejši, kakor železnički, se je treba žal strinjati. Res pa je, da je poraba energije v globalu za cestni prevoz kar nekajkrat večja, kakor pa po železnici. Problem železnice je problem v organizaciji. Res pa je, da se je tudi ta stara železnica, recimo zdaj, morate razumeti, ne? Tiste jugoslovanske železnice, pa slovenske železnice izpred 10 let, ni več. Slovenske železnice so se popravile, so se organizirale. Če je bilo še časih nemogoče voziti z lokomotivami iz Avstrije po slovenskih jugoslovanskih trasah, je to danes normalno. In če je to normalno, pomeni to, da mi dejansko lahko pripravimo cel transport z organizacijo železniškega transporta na dolge relacije, lokalne trase do 200 km pa prevzemajo cestni distributeri, ki so znotraj te mreže železniških linij, kjer so to v bistvu linije. Dejstvo pa je, da ne glede na to, kako se ta posel kasneje razdeli med posameznimi prevozniki, morajo biti osnovni stroški infrastrukture nizki, da lahko železnica prije do konkurenčnega pojava, postopka. Če bomo mi zgradili to za 2,5 milijarde in bo cela Slovenija po svoji železniški infrastrukturi morala plačevati to predrago investicijo, je to za slovenske železnice smrt. In slovenske železnice bi morale biti prve, ki so za to, da podprejo nizko ceno. Zakaj to je, mora vodstvo samo na to odgovoriti. Dejstvo pa je, da se je treba spustiti nazaj na zgodovino. Veste, Petrina, ki je oče Luke Kopra, ki je imel takrat strašen afront, takrat je pač CK iz Tomšičeve 5 določal, kaj se dogaja. In je imel tam zelo velike pritiske, da tega ne naredi. Se je odločil, da je naredil industrijski tir do Prešnice, kjer se sreča ta železnica z hrvaškim tirom, odcepom proti Istri. In on je na lastno roko, z njegovim finančnikom standardira takrat projekt, ki ga je treba danes občudovati, tako po veličini, kaj še lepo hitrosti. In si vi morate misliti, takrat, ko ni bilo nobene mehanizacije, so ti gospodje naredili železnico od Prešnice do Kopra z vsemi temi viadukti, podporami in tako naprej. Vse to so naredili v 3 letih z posebnim zanosom. Danes, ko so mehanizacija povsem na drugem nivoju, ko praktično isti gradbeni delavc naredi po 5-8 krat več po produktivnosti, nismo sposobni narediti ob isti progi navaden drugi tir. Sramota za gradbeništvo, ki ne razume, da se železnica dela ne kot gradbeni projekt, ampak kot sinergija vseh elektro, strojne, gradbene in tudi ekologije, zaradi tega, ker ima to poseben postopek v prostor. No, takole najna oddaja je šla žal proti koncu. Če se kdo takole pridružil na koncu oddaje, bi vas še enkrat prosila, da takole na kratko za konec poveste, kako se da podpis, dokdaj se zbira in morda še kakšen stavek ali dva vaša zaključna misel. Hvala lepa gledalcu za to res kakovostno vprašanje. Drugo pa je, ne pozabite, jutri od 8 naprej so upravne enote opremljene za temi obrazci, zato da lahko stopate in daste podporo volivca za začetek referenduma. Pomembno je to, da ne pozabite, je 22. juni, zadnji rok. Torej se pravi 35 dni od jutri 35 naprej. Dni. Ampak pomembno je to, da prvih 15 dni
zberimo 40 tisoč podpisov, pokažimo našim, naši vladi, našim poslancem v državnem zboru, ki so sprejeli tak projekt, da se to ne dela na tak način. Naj postanejo razumni, naj postanejo pošteni do nas državljanov in naj nam zaupajo, ne glede na to, da so bili pred 4 leti izvoljeni, da nam ne zaupajo, da tudi kaj mi znamo. Dobro, takole še en telefonski klic bova šla zelo na hitro. Nekdo je torej še z nami, tik pred koncem. Dober večer. Dober večer. Dober večer. Dober večer, pozdravljeni. Franci Čezič, dobro je. Pardon, sam da televizijo gasnem. Velja, pravi, bomo znam, počekali. Z vsem spoštovanjem za to lepo oddajo. Hvala Mislim, lepa. Zanimivo oddajo, samo nekaj bom rekel. Zakaj je ta slovensk drugi tir tako problematičen, ne? Jaz sem bil kot mulc, sem se pelal iz Sarajeva do Mostarja leta 67. leta k sodatam. In tam smo se prijabljeni v tunel trikrat obrnili. Ampak nikoli ni bilo pa povedan, koliko je ta konc železnice koštal, po domač povedan, uprosite. Zdaj se pa za teh toliko malo kilometrov pa cela Slovenija obada s tem, da nikoli ne bo imela tega drugega tira ali, vem, ali še enega tira in me zanima, zakaj je to. Mislim, da je tukaj ena velika barabija, oprostite izrazu, in vam povem eno zadevo. Če bi se to normalno delali, pa transparentno delati, kot se more, bi mogel to biti že zdavni narejen. Pa hvala lepa. Hvala tudi vam za klic in lahko noč. Lahko komentirate? Ja, gospod je očitno bil v tistem času, ko se je zares delal. In manj govorili. Žal pa je v demokraciji kontrola davkoplačevalskega denarja drugače postavljena in zato ne bi državljani vedeli, kam ta denar gre. Dejstvo pa je, da bi ta drugi tir, ki je kvazi drugi tir, ker to ni dvotirna proga, namreč ta drugi tir je samo en del dvotirne proge, ker se bo v času celotne gradnje 8 let transportiralo še po stari progi, 8 let bojo še požari, 8 let bojo še ljudje tam trpeli, 8 let bojo še pobijali srne, vso žival, ki tam čez skače čez železnico. Vse to bo uničeno in na koncu, ko bo ta tir, samo enojni tir, se bomo spet spraševali, zakaj tega ni. In zato mi predlagamo, da se to zgradi hitrejš, se hitrejš odreši teh prebivalcev, teh muk in se zagotovi Luki Koper normalen razvoj. Luka Koper, če bi imela železniški transport z dvotirno progo, bi morala imeti okoli 100 milijonov ton transporta, kar ga pa Luka Koper z svojim obsegom do Ankarana ne more nikoli doseči. Dosegla ga bo pa okoli 55 do 60 milijonov ton, to pa pomeni, da potrebuje normalno zvezo z železnico okoli 35 do 40 milijonov ton. In to omogoča projekt, ki ga mi ponujamo za tretjino cene. Dobro, torej najlepša hvala za obisk v studiu. Hvala lepa za povabilo in če bo potrebno še kaj, bomo še kaj pojasnili. Hvala lepa. Tako, kaj se bo dogajalo in kako bo potekalo tole od jutri naprej referendum, bomo vsekakor poročali tudi na naši televiziji, tako da boste vi prvi obveščeni, kako in kaj. Hvala, ker ste bili tudi danes v naši družbi. Vidimo se zopet jutri 5 do 21. ure. Lep večer in lahko noč.